Torej, javnost bi želeli opozoriti, da bo policija v zvezi z jutrišnjo tekmo, ki bo odigrana na stadionu Ljudski vrt, zvečer ob 20:15 med nogometnim klubom Maribor in pa HŠK Zrinjski, zaradi učinkovitega varovanja ljudi in premoženja in pa zaradi dokumentiranja in pa spremljanja policijskih postopkov uporabljala tehnična sredstva za fotografiranje in video snemanje. Zakon nam nalaga, da javnost, ki bo na teh relacijah, torej snemali bi na Grajskem trgu in na krajih v Mariboru, tam, kjer se ponavadi zbirajo navijači, predvsem gostujoči, v okolici samega stadiona oziroma prireditvenega prostora in pa na prireditvenem prostoru, da so obveščeni, da bodo podvrženi temu ukrepu. Zgolj zakonska zahteva. Ali je ta tekma visokega tveganja, kako jo ocenjujete? Torej, ocenjujemo jo kot dogodek A tveganja, to je dogodek visokega tveganja, ni pa neke posebne rizičnosti. V preteklosti smo s tem klubom že igrali, imamo tudi negativne izkušnje z navijači, vendar tokrat jih ne pričakujemo. Koliko gostujočih navijačev pričakujete, kako bodo prispeli, bo policija pospremljala? Številke se iz minuto v minuto spreminjajo, po trenutnih podatkih pričakujemo do 300 gostujočih navijačev. Zaenkrat smo obveščeni, da naj bi prišli v lastni režiji, torej z osebnimi ali kombiniranimi vozili, seveda jih bomo pospremili do stadiona in zagotovili njihovo varnost v naše mesto. Kakšni pogoji mora biti sicer izpolnjeni, da se policija odloči za tako ukrep, kot ste se tokrat, torej da se fotografira in video snema dogajanje ne le na stadionu, ampak tudi tam, kjer se zbirajo gostujoči ali pa ponatelji domači navijači? Torej, ni posebnih razlogov ali pa posebnih pogojev, kdaj se pač odločimo za to. Ampak, glede na to, da imamo negativne izkušnje že v preteklosti, je potem bistveno lažje rekonstruirati določene dogodke, ki so se zgodili, ne nazadnje tudi policijske postopke, lahko ugotavljamo tudi zakonitost vseh teh postopkov in pa seveda identifikacija kršiteljev. Nič posebnega, kot rečeno, samo zaveza iz zakona. Torej, zakona zavezuje, da javnost o tem obvestimo, da so pač podvrženi video nadzoru, drugače pa se to uporablja že kar nekaj časa. Kako pa bo poskrbljeno za varovanje? Tam imate neke zakonske obveze, koliko mora biti redarjev glede na rizičnost pa policistov? Torej, to je stvar upravne enote, ne bi želel njihovih podatkov oziroma njihovih postopkov komentirati. Bila je izvedena ustna obravnava, tam je bilo določeno, koliko mora biti redarjev, varnostnikov in tako naprej. Mi se bomo pač s svojimi silami, kot ponavadi, za takšno tekmo visokega tveganja pripravljeni na ta dogodek. Lahko morda poveste, koliko policistov bo na sami tekmi in v okolici? Po sami številki ne morem govoriti, bo pa nekoliko manj, kot je na tekmah recimo z Olimpijo. Številka. V uporabi bo tudi policijski helikopter, ne? Da, jutri nam bo prišel v pomoč policijski helikopter, toliko, da nam nudi tudi iz zraka vse te informacije o gibanju navijačev, mogoče stanje prometa. Imamo tudi gradbišča na našem koncu, da je lažje preusmerimo, dokoliko bi bilo to potrebno, ali pa če pride do kakšnega zastoja. Ja, je skrivnost, da bi nam našteli, ne vem, jutri bomo uporabljali helikopter, konjenico, ne vem, še koga, če kaj. Kot v ob vseh takih tekmah, kot rečeno, ne? In konjenico in vodnike službenih psov, helikopter in pa posebno to, seveda ob sodelovanju domačih policistov. Kar se tiče samega snemanja na stadionu oziroma v njegove okolici, ali je to običajno, da potem policija sodeluje tudi z varnostno službo, ki ima tam že nameščen nek sistem z varnostnimi kamerami, ali potem policija s svojimi sredstvi snema tiste točke, ki jih pač zanimajo? Seveda uporabljamo njihov sistem. Oni imajo tam grajen sistem, ta video nadzor je celo speljan v našo hišo, policijsko upravo, kjer imamo operativni štab, da lahko te zadeve spremljamo, da lahko ustrezno odreagiramo, ustrezno ukazujemo tudi policistom, ki so na terenu. Uporabljamo pa tudi svoje sisteme, ki so pa ločeni od varnostnih služb. Dejali ste, da ste imeli v preteklosti, torej 2014 je bila tudi tekma za Zrinjskim, ne, negativne izkušnje, morda lahko kaj več integrirate? Težko, zdaj vse skupaj komentiram, ampak mogoče en tak dogodek, ki se je zgodil na njihovem območju, torej tam so kamenjali avtobus z našimi navijači, ne želimo se, da bi se to zgodilo tudi na našem koncu. V preteklosti oziroma prejšnji teden so oni odlično poskrbeli pri njih, da se to ni zgodilo, sedaj se bomo potrudili tudi mi, da se tudi pri nas ne bi.
Zdaj, če pridejo v lastnih prevozih, mislim, v lastni režiji, kje boste, pol neka točka, bo, kjer jih bo policija pričakala? Torej, kot ponavadi, ob takih tekmah bodo ulice okoli stadiona zaprte. Probali bomo, dokler bo pač možno, jih pospremiti na tista mesta, torej, da bojo tam parkirani in tudi varovani. Kot vam je znano, bo jutri tudi brezplačen mestni promet po 18. uri, tako da imajo obiskovalci možnost priti tudi s temi javnimi prevoznimi sredstvi. Kolikor mi je znano, bo pa tudi redarska služba jutri kar okrepila svoje delovanje v okolici stadiona, predvsem na račun očitkov, da ne skrbijo za mirujoči promet.